303. lekcija. Danes je v meni rojen sveti Kristus. Bodite z menoj, angeli, bodite z menoj danes in naj me obdajajo vse svete Božje misli in so v tišini z menoj, ko se rojeva nebeški sin. Naj zemeljski zvoki utihnejo, prizori, ki sem jih vajen, pa naj izginejo. Naj bo Kristus dobrodošel, kjer je doma. Naj sliši glasove, ki jih razume in vidi samo tiste prizore, ki kažejo ljubezen njegovega očeta. Naj on tu ne bo več tujec, kajti danes se je znova rodil v meni. Oče, tvoj sin je dobrodošel. Prišel me je rešiti zlega jaza, ki sem ga naredil. On je jaz, ki si mi ga dal ti. On ni drugega kot to, kar sem v resnici. On je sin, ki ga ljubiš bolj kot vse drugo. On je moj jaz, kot si me ti ustvaril. Ni Kristus tisti, ki je lahko križan. Dovoli, da varen v tvojih rokah prejmem tvojega sina. 303. lekcija. Danes je v meni rojen sveti Kristus.
203. lekcija. Danes je v meni rojen sveti Kristus.